Je spomin na vztrajnost, solidarnost in pogum, ter je zgodba o humanosti in strpnosti, ki je v boju za svobodo združil ljudi različnih ozadij in narodnosti. Partizanska bolnica Franja je skrita v težko dostopni soteski Pasice v dolenih Novakih pri Cerknem in je ena redkih v Evropi, ki je sovražniki niso nikoli našli. Permanovca je 3 ure. Pa ne gremo. Ne. Franja je bila del razvejane in dobro organizirane mreže bolnišnic, ki jih je v času druge svetovne vojne organiziralo slovensko odporniško gibanje na skritih in težko dostopnih mestih. Je v času druge svetovne vojne bilo okrog 120 takih bolnišnic. Ustanovitelj bolnice je bil dr. Viktor Volčjak, zdravnik, ki je dobil nalogo najti primerno lokacijo za skrivno partizansko bolnišnico na območju Cerkljanskega. Po nasvetu domačina Janeza Peternelja so izbrali to skrivno hudovniško sotesko z visokimi in navpičnimi stenami in jeseni 1943 pričeli z gradnjo prve barake. Sotesko je izdolbo potok Čerinščica, ki je bil v tistem času edina dostopna pot, po njem so prenašali tako material za gradnjo, kot tudi ranjence. Težko si je predstavljati, da so po tem potoku in ozkih deskah in po kamnih prenašali ranjence. Za dodatno varnost je večina transporta potekala po noči, brez luči. V skalni steni so zgradili bunkerje s strelnimi linami in zaklonišča za ranjence v primeru neposredne nevarnosti. Imeli so straže noč in dan ter v skrajni sili eliminirali nepovabljene goste. Splošno pa so se streljanju izogibali, kolikor se je dalo, da naj bi z zvokom izdali svoje lokacije. Poleg tega so ranjencem zavezali oči in jih nekajkrat zavrteli v krogu, da so izgubili orientacijo. Posadili so drevesa, da bi zakrili vhod v sotesko, zgradbe kamuflirali, da naj bi bile vidne iz zraka, in celo uprizorili požar, da bi lahko domačini povedali, da je ta nekoč skrivna bolnišnica zgorela. Sovražni vojaki so 2-krat prišli zelo blizu bolnice, vendar je niso nikoli našli. Les za prvo barako so dobili kar tukaj posekali drevo. Za nadaljne barake pa so les prenesli iz doline. So jih darovali kmetje in to so nosili vojaki, ki niso bili najbolj vajeni po takem terenu, zahtevnem, po kamnih, po prepadnih policah nositi les. In zato jim je v spodbudo takrat zdravnik dr. Volčjak, ker naložil par teh lesenih desk na rame, pa pogumno stopil v hrib. Potem vojaki niso hoteli zaostajati za njim, pa so še oni pognali hitreje. Januarja 1944 je ustanovitelja in prvega upravnika nasledila doktorica Franja Bojc, po kateri je bila bolnica poimenovana že med vojno. Z gradnjo barak so postopoma nadaljevali vse do konca vojne, ko je tam stalo kar 14 lesenih barak različnih velikosti in namembnosti. Imeli so številne barake za ranjence in osebje, operacijsko barako, sobo za rentgen, kuhinjo, kopalnico in pralnico, invalidski dom, skladišče in celo električno centralo. Ja, med vojno so tam imeli lastno elektriko. Prvega ranjenca so v sotesko prinesli 23. decembra 1943. Do konca vojne pa so v centralnem oddelku oskrbeli približno 600 težjih ranjencev, od tega 100 tujcev in celo borce nasprotnih sil. Skupno je tam umrlo le 78 ljudi, ki so bili do konca vojne pokopani na začasnem pokopališču pred vhodom v sotesko. Poleg centralnega oddelka je bilo v okolici še 10 manjših oddelkov, v katerih so oskrbeli še približno 300 ranjencev. Do maja 1945 so iz bolnice evakuirali vse ranjence in osebje, ostal je le en stražar. Tako je ostala eden redkih simbolov odporniškega gibanja v drugi svetovni vojni, ki ga sovražnik ni uspel nikoli najti in uničiti. Za tako uspešno tajno bolnico je bilo ključnega pomena sodelovanje, povezanost in želja po svobodi. Poleg neizučenega osebja, ki se je priučilo oskrbe, in ranjencev, ki so po ozdravitvi ostali v soteski, so bili zelo pomembni tudi okoliški prebivalci, ki so pomagali pri gradnji barak, zbirali in dostavljali hrano, zdravila ter druge materiale, doma skrivali ranjence in skrbno skrivali lokacijo bolnice.
Leta 1946 je bila partizanska bolnica Franja uradno odprta za obiskovalce in postala simbol slovenskega partizanskega zdravstva ter skrbi za ranjene, nemočne in pomoči potrebne. Druga odporniška gibanja v Evropi tako organizirane zdravstvene oskrbe niso poznala. 1952. leta je bila bolnica zaščitena kot spomenik, nato pa sta jo dve naravni katastrofi skorajda uničili. Plaz leta 1989 in poplava leta 2007. Tole tu pa je edina baraka, ki je preživela povode leta 2007. Po prenovi je leta 2010 ponovno odprla svoja vrata in 5 let kasneje prejela znak evropske dediščine kot simbol državljanske hrabrosti. Še en nasvet za tiste, ki zbirate žige slovenske transverzale. Žig je na vrhu, pri vstopni točki. Če ti je bil ta stil videa všeč, stisni like, napiši kaj v komentar, tukaj pa si lahko ogledaš, kateri je najbolj vodnat slovenski slap. Hvala!